No evo, takole zdaj pa malo natančno ti učiš, pa da malo feelinga za komande dobiš. Tele imamo eno gozdarsko prikolico, Krpanovo, 12 tonko, z Z dvigalom, nabutano z opremo KPS. V glavnem ja, danes bom s tole prikolico bale vozil. Zdaj vam na hitro majhen predstavil, malo bolj osnovno, malo več bom povedal, pa še takrat, kam šel majno zno. Gledalna dolžina od začetka pa do semle je dobre 4,30 m, se pa še tale podaljšek pa vam potegne. Tale gre pa približno 80 cm še ven, tako da je spoj na dolžini 5,10 m. Zadnji so luči, ki jih pa manj tudi not pospravaš, da jih nastavčeš. Evo, takole zgleda, ki je not pospravljena, unaj pa zunaj. 4 pare telih rok je, ki jih lahko tudi predstavljaš, pa prikolic po želji. Ne vem, lahko tele predstavljaš bolj naprej, da imaš tam lepo na sred, malo več placa za grabež. No pa če smo pri podvozju, kolesa so gor 550, 45, 22 col pa po, 20 platenske, feltne imajo pojačan rob, za pogmajnah, za skale pa za veje pa za tako reč, da nimaš kuj vse prebit pa krivo. Tako da je tole res ta huda izvedba koles. In tudi tale prikolica ima notranji pogon na vse 4 kolesa. Black Bruin 5, BB5 ima not. Lahko imaš BB4 ali pa BB5. Tale je majčkan močnej, pa malo počasnejša je, BB4 je pa malo švuhnejša, pa majčkan hitriš gre. Tale gre tam približno do 6 na uro, ti pomaga s pogonom. In tudi not v traktorju imaš računalnik, ki preklapljaš poj, a boš delal z dvigalom ali pa preklapljaš za pogon. Pa štelaš brzino, oziroma če imaš pa tak traktor, da ima senzor hitrosti, ti pa poj avtomatsko uravnava, kakor ti traktor spodrsuje, toliko ti poj pogon dodatno pomaga s kolesom vrteti, da se potegneš v kvanc gor ali pa iz blata ven ali pa kakorkoli. Evo. Notranji pogon. Teli pogoni pa tudi delajo kot en diferencial, tako da se vse skupaj malo prilagaja, ni to kar nekaj fiksno, da v kar kupal pa vlekva. Tlele pride tak računalnik, da poj predstavljaš, če boš delal s pogoni, až boš delal z dvigalom. Bremze so hidravlične, na vse 4 kolesa. Imajo pa tudi pri Krpanu patentiran premičen podvozje. To se pravi, tlele gre komplet podvozje od sem pa do sem. Ta premičen podvozje je zato, da imaš ti zmer optimalno obremenitev na traktor. In predstavljaš pa malo naprej, nazaj, če si odvisen, koliko imaš naložen. Pa koliko imaš naložen in tako dalje. Takrat, ko s prikolico zaviješ, se tudi malo pozna, imaš ti kolesa spredaj ali jih imaš bolj zadaj. Tako da so kar razlike, no. Pa imaš pa tlele pri prikolici tudi gibljivo rudo. To je pa poj sploh, da je okoli dreves hodiš pa raznih ovir. Na obeh straneh rude je cilinder, to se pravi 2 cilindra, ki zavijata rudo, se pa tale ruda vsako stran zamakne 40 stopinj. Hidravlična taca, Z dvigal, 8,40 m se stegne, z odprtim grabežem pride kaj do 9 metrov. Badna črpalka, dvotočna, z multiplikatorjem pa deljenimi ventili. Tako da pa lahko gor na joysticku delaš več komand hkrati. Tele pumpe so 2x84 litrske, tako da zadeva ga šiba kabak. Tlele so ventili, cel kapenih ventilov. Tlele so cilindri pa take letve not, ki pa sučijo dvigal okol. Dvozgloben kardan, da to zavijaš. Je pa ta prikolica opremljena z visokim sedežem, pa tudi z nose pa vrtiš. Tako da ne rabiš glave toliko obračati. Flap down tace ima tale, se tako dol spustijo. Tlele zadnji hladilni kola. Čist na konc, ki se stegne, ima 760 kg dvižne moči, na 4 metrih pa dvigne približno tam tono 420. Je pa tako, da je tale dvigal majhen bolj zakompliciran za odpirati, zato se mora enkrat prelomati, ne? Saj se na posnetku vse vidi, brez veze, da govorim. Teli flapi dol padajo, za varnost, da se skupaj ne prekucneš. Takole zgleda grabež, 150 cm se odpre, 3 tone pa pol nosilnost. Tlele je rotator, da to zadevo okoli vrti. Takole pa zgleda dvigal. Gor na dvigalu so pa elektrokomande, elektro-joystiki. V glavnem jaz bom zdaj na tole prikolico nataknil podest za bale gor, pa tamle nakleše nastavke za bale.
bomo šli pa to malo pogledati na pole, kako ta zadeva funkcionira. Se vidimo na pol, živ! Rula, men se rula v glavi vrti se, vse vrtenje kole konča. In ti si punca, lepa te strela, men se rula. Sem na samem koncu debi z ljubeznijo ti zateži, aha. Bil sem te. Zdajle, ko je prikolica prazna, bom dvigal kar takole zadnji pelov, drugač ga bi lahko prikraj, bolj zaradi težiša. Rula, men se rula v glavi vrti se, vse vrtenje kole konča. In ti si punca, lepa te strela, men se rula v glavi vrti se, vse vrtenje kole konča. In ti si punca, lepa te strela, men se rula. Evo, se že balira, da bomo poj s prikolico pobirali, kar pa novo. John Deere 7530 pa kombinacija Makejlova. Hvala, da se reče. Na tem oklan smo pa malo pogone poj sprobali. Sem rekel, da enkrat tlele za kompam malo pokomentiral tole, kar sem delal, zato ker tam sem že tako precej zamisliti, kjer komande moram pritiskati, da bom vsaj kakor to hitro naredil. Pač se pravim, jaz sem to prvo nakladal in je šlo malo bolj počas, pri balah moraš že tako malo bolj merkati, da jo nastrgaš. Če ne moraš poj povijati, pa lepati. Tako da ja. Začel sem jo nakladati spredaj, čisto ta prvi konc na desno sem jo dal ta prvo, zato da sem mu zaprotil tež. Pa tudi malo bolj sem videl, ker sem jih z leve strani nakladal, če z mojega pogleda gor gledaš. Je pa tako, da tistole platformo nisem spodaj nič fiksiral šraufen, sem rekel, kurc, tole bo sigurno držal, se kam pa šlo. No pa sem pa sam na eno stran začel nakladati in sem videl, da to ni lih tok simpel in se je začel vagati. In potem sem ta četrto balo sem na levo stran spredaj naložil, tako da se je vse skaj malo poglihal. Delal sem brez tih podpornih flapov ali pa tac. Zato, da je šlo majhen hitri, da ni bilo treba skozi gor pa dol devet, pa tudi ni več nagajalno. Ni bilo nevarnosti, da bi jo prekucnil, tako da je kar šlo. Te bale sem mogel pri kolesih pobirati, kakor se vidi, zato ker drugače bi bilo možno, da bi jo prekucnil, če bi takole delal, kakor zdajle, brez tac. Je pa tako, da za takle del je fajn, če sta dva, da eno trahterete okoli, se eno na HIAB in pa gre to kar hiter. Sploh če s HIAB navajen, se pravim, to se traktor zraven pripeljejo, butneš gor kanič, pa gremo dalje. Tale grabež oziroma kleše so dosti močno parjele, ni bilo treba nič popravljati, tam kamor niso bale lezle, tako da to je bilo vse v redu. Je pa fora, da takrat, ko tele bale nakladaš, če češ štirih dati eno za drugo, jih moraš zelo točno naložiti, drugače ti ta zadnja ven štrli in imaš nevarnost, da jo izgubil. Sploh če nož gor s tretjo balo zahaklal, tako da so malo naložene, da jih malo skup drži. Tele sem ta četrto balo, oziroma ta zadnjo balo prestavljal naprej. Sem jo mislil, da čist spredaj, ampak s tem dvigalom to ne gre. Tako da se da tudi bal peljati, to se pravi 11. 4, dvakrat po 4 spodaj, pa 3 gor. Ker čist do ta prve jo nisem mogel prinesti. Dimenzije bal so bile pa 130 x 125. Tale dvigal ima tudi 3 stopne, 3 brzine, jaz sem delal na medium, pa še tisto nisem do konca izkoristil. Tako da imaš pa še ta hitro ali pa ta počasno varianto. To je gor en tak stikav. Se pravi, za ta zadnje bale, tiste, ki jih na konc daješ, jih moraš kar lepo naložiti prej, no, drugače se ti ne sezide. Načeloma je šlo pa v redu, se pravim. Ni bilo nobenih težav, tudi bale nismo nobene strgali.
spola smo vse spravili. Tako da ja. Pa glede na to, da sem to prvo dio, se zdi, da je pa kar v redu, no. Daj še pogone. Evo, fletno je v breg gor prizal. No, tlele smo pa pojbale skladali. Jaz sem jih na mest dol metal, s traktorjem jih je pa naprej na kap poj nosil. Ker s tem ograbežam jih itak ne moreš po konc postavljati. Edin, če jih bi takole v leži dajal, pa da je poj kupico delal. Druge variante ni, po mojem. Drugač pa lahko s tole prikolico tudi te velike kocke furaš. Sicer ne vem, koliko je gre gor, ampak načeloma je tam dimenzija. Recimo, da je kocka 70x120 pa je 2,40 m, tako da jih kamot lahko naložiš. Edin ne vem, koliko jih gre gor, tis bi mogel pa malo preračunati. Je pa, se pravim, zdajle imam na tel prikolic podes za bale gor, varianta imaš pa tudi korit za veje, pa navadno ravno platformo. Tako da imaš res že celo multifunkcijsko zadevo poj na konc. Edin kiprca še ni. Ostalo je pa že vse skoraj možno. Men se rola v glavi, vrti se, vse vrtenje kole konča. In ti si punca, lepa te strela, men se rola. Sem na samem koncu tebi bil s ljubeznijo ti zateži. V glavnem, dež je začel, ampak če je za narediti, je za narediti. Evo, takole pa izgledajo komande, na vsak stran pa pogled iz višine. Tele balem zdajle naložil. In to vdažja. Imaš pa še varianto, takole, kot sem zdajle na konc pobiral, da je takrat, ko je baliral, bale malo skup navozil, da se bili majhen bolj nakup in pa se sam s prikolco postaviš, tistele dol butneš flape, pa jih zmečeš gor. Tako da je to tudi ena od variant. To je recimo, če bi sam delal, da ne raba skozi gor pa dol letati. Pa še fura je, da v tak malem mokrem motorinu je tudi tole bolj, pa če bi s dvema traktorjema letal pa skozi neki vižev pa vintov, bi več kolovoze pa direkt naredil, kakor pa s tole prikolco, ko se sam postaviš pa naložiš. Tako da se pravi, pluse pa minuse so tako kot posod, ampak drugač pa se da to kam odivati. Evo, takole se pa je podvoze lahko premika s polhno ali pa s prazno prikolco. Da pogon ne more pa kar dan laupa, da pun pogon, da pa je zadnji kolesa vrti. Evo, traktor kople, tole so glob, pa spet gre. Pun pa dio, evo. Rola, men se rola v glavi, vrti se, vse vrtenje kole konča. In ti si punca, lepa te strela, men se rola. Prikolca smo probali, dajmo pa še avte probali, kjer je močnej. Ford Ranger pa Mitsubishi L200. Mitsubishi, no, Mitsubishi. Rola, men se rola v glavi, vrti se, vse vrtenje kole konča. Tlele imaš poj komande za dvigal,
dva joysticka, za teleskop, za grabež, za take zadeve. Tukaj štelaš brzino, počasna, medium ali pa ta hitra, za luči. To je pa to, no. Je pa tako, da se moraš teh joystickov tudi malo navaditi, moraš malo roke dobiti. Če češ, da to pa tako hitro nakladaš, kakor se zagre. Drugač gremo bolj počas, kot je šlo meni. Če pa prikolica visoka tamle na vrh, 3,65 m, širina, koloteg zunanja je pa 2,5 metra točen. Če jih kakšnega zanima, še to. Ja, zaenkrat je to. Zdaj pa prikolico nazaj predelal v gozdarsko, da moš lepo še malo v gmajno pogledati z njo. Malo hlode prematavati. Živ!